Pierre, če ste vi pripravljeni, mi smo pripravljeni. Kateri od vaju bolje pozna slovensko glasbo? Valjda, da jaz. Tudi jaz. Ja, ti jo pa res moraš piti smrozno noče. Ne, motor se, jaz bi jo moral. Ja, to je res. Ja, tudi. Sorry, sta dvi. Da. Jan Plesenjak in ja. Lara. Okay. Ki je imela tudi priimek Love. Tako. Še ga ima. Če, bi, imel, če si bi ne bi Lado ona love. Prva spomenla, bi jaz bil Lado Love. Lele, ok, pa ima naprej. Pa te pa je glitno. Ja, si, ja. Joker out in... Ne veš, naslova. Ma vem, ena pa gola. Ok. Hvala lepa. Žeciraš me. Prosti, ne bom več. Pa dej pa je tu ritno. Vrhovi pa nejša. Evo. Ja, nič, da si mi odgovor, ampak ja. Hvala, da si mi suflirala, ker jaz nisem vedel. Jaz nisem vedel. Ne, vedel bi, spavno bi se, tako da to je točka za Marjetko, okay, ker jaz sem gled, sam pač hotel te malo. Dobre, pa tu nisem, da stisneš, možeš vedeti. Sej sem slutil. Kocka je padla na tebe. Kocka je padla na te Kingston. A, to pa ja, poznam, to pa poznaš, poznam. Ja, ja. Okay. Stop. Jaz vem. Čak samo, rabim se, so, pa, pa, ra, ra. Oni so Manuš. Ne, niso. Katrina Mala. Znuca v pucala. Ja, ali to, ta točka gre 50-50. Ja, okej. Okay. Jaz rabim, da te nekaj ne pozabim, društvo mrtvih festikov. Bravo, bravo, ta starejša glasba ti pa gre. Okej. Sam daj naslov me že imate. Kako se ne te rabu ne pozabil? Da te rabu ne pozabil, a to priznamo? Ja. Sedi šiže, papa mladi, ja. Peže, Anja Rupel, ja. Lep je dan. Tako. Tale reper, čekaj, ne sem se spomnila, jaz sem umrl, ali pa kaj špičke, nekaj od tega, reper je pa, ni Eminem. Ampak je, če te mala dva poslušata, no, čakaj. Tvoja te mala dva poslušata, kaj špičke? Jo. Okay. Jaz tako pa ne? Ne, sem prašam. To obstaja, ne? Ja, obstaja. Ja. Obstaja tudi socialna služba, sam to bi rad povedal. Čakaj, Klemen. Bravo, da si se spomnila to eno besedo, ki jo treba bilo dvakrat ponoviti. Ja. Bom počakala. Čeprav vem odgovor, veš, bom počakala. Jaz pa vem, tega bomo počakala, zato, ker mi je najlepši komad. Se se laže še. Stih od Marjetka, končno. Veš, koliko redko te slišim, pa da si ti zraven na prostoru. No, dej, kava naslov? Tivo. Refren hočete, ne, ugasim. Ne. Ja, ne laž se, je znam na tebe. A je to drevo? Ne. To je pa unta drug. Tisoč let, dva tisoč let, tri tisoč let. Prosim, v naslovih nisem dober, pa tudi nisem dober v laganju. Jaz zdaj le ful švicam, ker se počutim kot en asshole. Vse se lahko. To je tvoj zadnji komad, veliki hit. Čudovit videospot. Vse narobe, tudi zadnji ni. A ni, ne, zadnji, ki sem ga jaz večkrat poslušal že. Mm-hmm. Ne, kar si rekel, si rekel. Ampak drevo pa je pa tudi lep komad. A vidiš, kaj si naredila, ti spele pridem. Marjetka, ni. Poznam komad, znam na pamet, naučil se ga bom. Uganji bezor.